Torej, danes sem se odločila, da bom za dan čebele si naredila palačinke. Torej, bom dodala malček grškega jogurta. Jo. In poleg grškega jogurta dam še malček medu. In tako je pripravljen moj medeni obrok. Tako da vse, ki spremljate SKB banko, vabim, da se pridružite medenemu izzivu in da se posladkate z mojim receptom. Čau!